Ajde, probaj. Pa ne snima. Ko je? Tko? Prosi, prosi. Aj. Tko? Tko malo? Pazi. Sorry. Režiser kareče akcija. Ti ne pe. Akcija. Ne, stop. Režiser. Akcija. Ne, čak. Dovi akcija. Ok, na kamera teče, tako da. Zvok je. Ja. Akcija. Pa kje je Jasmina? Mudi se nam. Čak te. Ko reče akcija. Akcija. Of course. Dio. Ne. Akcija? Ne, stop, gremo, konc. Ja, ogromen, mislim, veliko več, kot sem na začetku pričakovala. Meni je bilo na začetku, zglasen glede scenarija, mi je bilo ful všeč, na kaj vse moraš biti pri filmu pozoren. In ko zdaj gledam filme doma, je čist nekaj druge, kot kaj sem delala predtem. Potem samo snemanje mi je bil ful všeč. Sploh, ko sem sodelovala pri drugih. Pol montaža mi je bila pa tudi všeč, ker sem tudi spoznala, da je v bistvu, koliko lahko z montažo film dodatno obogatiš ali pa dodatno pokvariš, no. Tako da mi je bilo vse v veliko veselje. Pridi in ustvari film, tudi ti.